Čestitke za film najprej in hvala. Pa bi mogoče začela kar tako še bolj splošno kot konkretno pri filmu. Namreč Tomaž si znan slovenski glasbenik, pa napisal si tudi že več glasbe za slovenske filme, kratke filme, pa tudi animacije. Ravno danes je prišlo eno obvestilo, da je nastal nov animiran film Ane Čigon, da si pisal glasbo, pa me zanima, kako se ti zdi tvoje, se pravi, komuniciranje preko filmskega medija, ne, v primerjavi s tvojo komunikacijo ali pa izražanjem z glasbo. A imaš podobne postopke, a drugače delaš, razmišljaš, sestavljaš? Nimam pojma. Ja, če sem povabljen, ne, da k sodelovanju, potem je tam že nekaj, vse živo je. V glavnem, praviloma so te filmi že kar končani, se pravi, jih lahko si lepo pogledam. Takoj vidim, da je vloženega, ne vem, 1 leto, 2 leti dela, recimo, za en kratek animiran film. Pa bi pa radi imeli glasbo čez 4 dni že končano, ne, recimo. Praviloma je tako. Pa se pa začne pač nek proces, pa borba za ta čas, pa tako. Se pravi, pri tem filmu pa sploh v bistvu ne vem, zdaj ga nisem že nekaj časa pogledal, pa sem vmes, se mi je zdelo, da se sploh nič ne spomnim, kako sem jaz ta film delal. Da je kar nekako se sam delal. Da se spomnim, da sem se za ene stvari odločil, in sem se jih držal ves čas. Se pravi, glasbo sem naredil, ta 2 datuma sem se odločil. In odločil sem se, da bom vsak dan med temi 2 datumi posnet. Za kot kamere, recimo, sem se odločil. Ostalo pa sploh nimam pojma, kako je pol to se naprej dogajalo. Kar samo od sebe nekako se mi zdi. Ampak mogoče zdaj grem kar nekako na konec teh svojih vprašanj, ampak ker si omenil namreč glasbo, a ne, in tudi to, da moraš v 4 dnevih sicer pisati glasbo za film, tukaj pa, da je nastala prej, pa je zanimivo to, a je, in tudi v bistvu, ko gledamo film, nekako z glasbo pa zvokom, no, ugotovimo, da smo prej kot v sliki, ugotovimo, da smo v ene vrste loopu, v ene vrste ponavljanju, a ne, in potem to zaznamo tudi slikovno. Pol pa še imam eno vprašanje v zvezi z glasbo, no, tako da mogoče o tem. Ja. Skratka, glasba je nastala prej, oziroma ideja, pa je pa tam na začetku snemanja bila že kar končana. Odločil sem se, da bom ta posnetek dal na vinilno ploščo in da bom v živo enkrat, se pravi točno tega lanskega 26. januarja, pokazal to montažo in v živo odigral s to vinilno ploščo in manipulacijo te vinilne plošče. To je bilo v Kinoteki. Ja, več razlogov je za to, da je glasba taka, kot je, ampak recimo 2, no, sta 2 lahko tako direkt povem, se pravi ta repetitivnost. Odločil sem se, da je glasba popolnoma drugačna, kot jo sicer jaz delam, ne, s kakršno se sicer ukvarjam zadnjih 20 let. Se pravi, no, da je repetitivna, da je na vinilni plošči, da se ponavlja, da vinilna plošča ima, se pravi, ko pride do konca, ne, vemo, da se pol tam na koncu še se pravi, ta loop zanka vrti, tako se spomnim, sem se zbujal v
4 zjutraj, ko sem zvečer, ko sem si dal ploščo, sem se zbudil ob tem lupu. In pol včasih vrnil spet na začetek. No. Skratka, ta ponavljajoča se plošča, da bo molov akord. Lahko povem to, da sem se pravi posnel ta molov akord v Španskih borcih, kjer jaz v bistvu živim, tako rekoč. In posnel en akord, se pravi od začetka od ateka, ne, do odzvena, pa sem pa ta akord raztegnil na več minut in poiskal trenutke, ko se alikvotni toni oglasijo pri klavirju, recimo, tako kot pri drugih inštrumentih, no, ampak pri klavirju pa sploh, ker je toliko strun. In potem tiste koščke, ko se nov alikvotni ton oglasi, nekako jih zbral in sem tiste koščke vzel. Tako da je v bistvu akord en in isti, s tem, da v bistvu vedno na drugem koncu tega odzvena. No. Pa sem pa še dodajal tem točkam neke frekvence, sem poudarjal od tega istega akorda in dodajal neke posnetke iz arhivov svojih, ki pa se zaslišijo samo med akordi v tem kratkem času. Ali pa so eni trenutki, recimo v Konoteki sem to tako delal, da sem se pravi manipuliral to vinilno ploščo, hkrati sem pa si naštimal te arhivske zvoke, da so se mi oglašali po nekem naključnem ključu in so se nekako v prostoru dogajali, ker sem postavil več zvočnikov, tako da je bil en tak surround, kar pa zdaj, odkar je film oziroma odkar je glasba kar zapečena skupaj s filmom, je pa zdaj to tako vedno isto. Se me zanima, kaj razmišljaš o tem, ker kako razmišljaš, a si to naredil zato, ker potem lahko film gre recimo na več festivalov, projekcij in tako naprej? Ja. Ja, ne. Zato, ker V bistvu on ni nič razmišljal. Pa sem jaz rekla, Tomaž, zdaj pa treba ta zvok dati na film, da bomo mi lahko kaj naredili s tem filmom. In tako da je bil malo prisiljen to narediti. ja, ne, ker sicer potem vidiš vsako filmsko projekcijo kot filmsko predstavo, a ne, da se nekako, da spet ustvarjaš v tem času, ali kaj. V resnici sem jaz pač to delal za lanskega 26. januarja. In sem mislil, da bo tudi tako, da se bo takrat to pokazal, ta film, ne, in pa ga pa ne bo pač več. Pa imaš na srečo producentko, ki se ji zdi, da lahko filmi malo dlje živijo, a ne. V bistvu pa naknadno po premieri sem mogel s tem še ukvarjati. Pa, ja. Ampak To lahko povem, da sem se mogel pa odločiti, ne, kako bo zdaj s to glasbo. sej, kako je pol to z montažo? A je kaj vplivalo na to? Ali? Ja, to sem blazno študiral, kako bi jaz to plasiral, pa se odločil, pa se odločal na različne načine, pa že to nekako zapakiral, pa pol rekel, ne, to ni v redu, pa sem drugače se odločil. Pa pol, ko sem se tretjič drugače odločil, sem rekel, da to nič ni v redu. In potem sem spet tako naštimal, da se te zvoki naključno prožijo. In pol sem to dal kar snemati in šel ven iz studia. In pol, ko se je to naredil do konca, sem rekel, aha, tako bo. In je tako. Zanimivo. Bi mogoče kdo od gledalcev kaj vprašal ali pa povedal?
Ja, kako je že bilo, da na začetku v bistvu so bile te odločitve, ne, se pravi kot kamere, oziroma pozicija, ne, to, da je nižje. Probal sem tudi na višini, pa mi je z ne vem kolikih metrov takoj ta kamera dol padla, pa se je nekaj celo polomila, pa tako. Pa sem pa videl, da to ne bo šlo, pa da ne bom mogel nekam v prostore not s to visoko kamero. Pa tudi ta pozicija, ko gledaš od zgoraj navzdol, seveda čist druga, je neka superiorna kot ta od spodaj navzgor. No in sem, se pravi, recimo prvi mesec ali pa celo mesec pa pol sem poslal Kristjanu Božaku Kavčiču, s katerim sva bila dogovorjena, da bo on najbrž zmontiral ta film in da mu bom jaz sproti pošiljal posnetke. In potem je tudi on naredil ene sekvence in potem me je spraševal, kako naj nadaljuje, in potem sem mu jaz rekel, mogoče tako, pa na ta način, pa bi rajš bolj tako. In potem oziroma sem ugotovil, da bo preveč časa šlo za to, da jaz njemu razlagam, kako naj to dela, ker je pa vsak dan je bilo teh posnetkov veliko, ne. In je bilo pol jasno, da bom mogel kar sam to zmontirati, no. In potem, tako bi rekel, po 2 mesecih se mi zdi, da se spremeni to snemanje, način snemanja, oziroma se mi zdi, da sem se začel prilagajati šele po 2 mesecih v bistvu samemu filmu, ker sem takrat začel približno montirati sam. In pol, ko sem gledal material, se je nehote ali hote, ne vem čisto točno, ampak nekako se je spremenil ta flow te kamere, no. Tako da sem po 2 mesecih pa pol sem pol redno nekako montiral in poskušal čim bolj zadržati kronološko tudi, se pravi vse te dneve. Zelo redko sem kaj mogel spremeniti zaradi montaže, se mi je zdelo, čeprav zdaj ne vem, a je to sploh res tako bilo važno, ampak tako, no, če sem odgovoril kaj sploh pametnega. Na stabilizatorju, na gimblu, na steadycamu, to je taka naprava, in pol se da kamero gor na to napravo, ne, in Pokažeš, kako je to bilo. Ampak včasih je zelo hitra. No, saj pokaži, kako si to delal. Ker eni so mislili, da je bil dron, eni so mislili, da je dal na skiro kamero, eni so ga videli, kaj je delal. Pokvaril si je hrbtenico, ker je pač toliko mesecev. To je pač ena naprava, ki jo lahko tako držiš ali pa tako držiš. In pol sem jaz ali sem tako tekel, ali sem pa tako tekel. Pa je kamera tja snemala. Ne. GoPro je ta majhna kamerica. Ne. Vedno Ne, je ena, zroke. vedno enaka kamera Sony A6600 z istim objektivom Sigma 16 mm. Ampak kaj, enaka kamera in ne ista, ki si eno zrušil? Ali kaj? Ne, padla mi je dol, ampak se to steklo za ta viewfinder, v bistvu se je polomil. Ampak v bistvu ga ne rabim toliko zelo, tako da še vedno je polomljeno, no, ampak. Koliko si pa posnetkov delal na dan? Ja, včasih samo enega, včasih pa 9. Mislim, zdaj tako, sem kar tako rekel, včasih pa več, no. Kakšnega sem tudi ponovil.
No, te, ki sem jih delal več, sem praviloma isto pot upravil, no. Redko, da sem različne. 72. Se je v bistvu 73, 40, nekaj tasga, te v 75, ne vem, kje se je to najde. Od oka. Meni pa, zanimivo mi je recimo, kaj je ene vrste, zdaj bom malo smotano besedo uporabila, eno bezlanje, meni kar anksioznost povzroči ta film, ampak Špela, se mi zdi pa ta mirna točka filma, pa me čisto zanima, a tudi vidva tako vidita tebe, ali si pač vedno prisotna, a ne, ker tudi ne sam del ustvarjanja filma, ampak tudi del filma potem takem, tako kot je tudi Tomaž del filma, ne. Ampak tako mene res tako, ti si me pomerjala. Super, hvala. Tako ne, ko se je on odločil, da bo začel snemati in si je določil pač ta dva datuma, se je po naključju zgodilo, da sva takrat dobila maja začel je 25. aprila, potem sva maja dobila rezidenco v Berlinu od Ministrstva za kulturo in sva bila tam en mesec skupaj, tudi sicer sva v glavnem skupaj, povsod delava, hodiva naokrog. Tomaž se zmeri heca, da kadar ga vidijo samega, se vsi čudijo in takoj vprašajo, kje je pa Špela. Celo tako, ne spoznajo ga. In potem edini en vmesni čas je bilo, ko mene ni zraven, to je pa, ko so šli z Oholom na turnejo, na Avstrija, Češka, Poljska. To je vmes 10 dni, drugače vse bo v glavnem bila zraven in večinoma sem se odmikala stran in se pomikala, zato da je imel prosto pot. Jaz sem pol, ko je montiral in ko je pol mene pridi pogledati, sem se čudila in sem se zagledala, ker sploh nisem vedela, da me je posnel. Tako da večinoma nisem vedela, kdaj mene posnel, ker itak je skozi nekaj snemal, ampak skozi je bilo nekaj po tleh in pol ne veš, ne. Tako da nisem. Edin tista savna na koncu me je nahecal, da savna more biti v snegu, pa ne, drugo me pa ni nastavljal, sam je pa skozi nekaj me zalazoval, recimo to pod tušem, ker mu parkrat ni ratalo, ker sem se že stuširala in sem šla že ven ali pa ne vem kaj, ampak je tako se kar pojavil v bistvu, no, tako da ni nič zares zrežiranega, no, glede mene. Sem pa tako navajena vsega, da itak se z vsem strinjam in vse dovolim in tudi če tako grozno zgledam in se kremžim tam pred računalnikom, v glavnem sem pred računalnikom pa pred telefonom sem ugotovila, tako da... Ampak ne, se nekako se čuti eno življenje onkraj računalnika, tako delaš skozi, to razmislim. A je mogoče še kakšno vprašanje? Aha, tam lepček. Te lupi, ne, v glasbi, ko si sam rekel, ne, so nekaj zelo novega zate ali mogoče vsaj nekaj posebnega zate, ne. Ampak lahko rečeš, pravzaprav imam dve vprašanja, a si se tudi v snemanju zalupal pravzaprav in a napoveduješ mogoče tudi ne vem, v tvoji glasbi kaj, ne vem, kaj novega oziroma kaj v to smer? Ne, mislim, da ne. Vedno bolj, zdaj sem že čisto prepričan celo, ker že zadnja leta govorim, da v bistvu tam že od začetka 90-ih en in isti komad igram skozi. In zdaj je to vedno bolj res. Edin pri tem filmu je pa res malo drugače, no. Vse ostalo se mi zdi pa, da je v bistvu skozi en in isti komad, no. Ma ne vem, če je lup ali pa en občutek ali nek podoben mood, ali kako naj rečem, no. Ali, ne vem, če je lup.
Ne, glih lup ni. Skozi je nekaj novega, skozi je samo. A je to res, tako, ko špilamo, ne, je vse živo, nekaj se dogaja, pa to, pa glih nekaj se fajn zgodi, pa že nehamo, pa nekaj čist redga, pa skozi nekaj levo, desno spreminjamo, tle pa v bistvu ne deluje, kot da je skozi isto, čeprav je skozi tudi drugače v resnici. Ampak je ta lup, no. V tem smislu mislim, da je drugače kot sicer moja glasba. A bi se ti strinjal samo? Jaz bi nekaj izdala. Tomaž je tako prišel in je rekel, to bo glasba. In je to dal poslušati. In je bilo skozi isto. Ne? In pa sem si rekla, wow, super, ja, tako, skozi to in nič drugega. In potem je on to montiral in poslušal in poslušal in gledal in poslušal in poslušal. In pol sem jaz enkrat prišla in pol mi neki je rekel, dej, pridi, poglej, poslušaj, ne? In pa mi da, in pa sem se rekla, kaj je to, kaj si naredil, to ni tako, kot je bilo zadnjič, tle je nekaj čist drugač. Ne, isto, jaz rekla, ni isto, nekaj drugač, jaz nimam pojma o glasbi in nisem imela pojma, kaj je drugač, ampak pol mi je priznal, tam je nek subwoofer nabil, pa nekaj dodal. Pol je enkrat ta nek zvok malo tako pretirano nekaj poudaril. Ali pa tako, vsakeč je prišel za eno novo in pa sem jaz vsakeč rekla, ne, to brez veze, ker ne bo uno osnovno. In tako da je imel skušnjavo, da bi on to tudi tle malo razvijal pa spremenjal, pa pol sem bila jaz tako malo diktatorska, da ne kranclja. No to. Ja, to je res. Mal sem popuščal v bistvu v tem. Začel sem mal popuščati in v teh odločitvah začetnih, se pravi vsak dan na isti način snemanje, pa ta demol, pa v istem tempu, pa in pa me je vseeno mal začel skrbeti, da bo pa to kar in sem pol neke malenkosti probal nekaj urejati, da bi mal neko dinamiko naredil, pa tako. Ampak me je špela pol nazaj, da ne, da to je res. Tako da v bistvu, če kaj ne štima pri glasbi, v bistvu špela kriva. Se pa, kakor se obeta 19. februarja tukaj še ena projekcija, se obeta tudi še ena projekcija z živo glasbo, kakor slišim na festivalu VFX v Kinoteki. A ne? Ja. Tako da bo še enkrat v živo, tako Ja. da je to tudi možnost še enkrat videti vsaj. Še kakšno vprašanje mogoče? Bi pa jaz, Tomaž, sam še vprašala, to je tak zelo dobesedno dnevniški film, ne, ker res prav vsak dan posnamaš, pa tudi komaj čakam, da prideš, je neke vrste dnevnik pravzaprav, samo da je drugačen narejen, kot da bi bolj listal po dnevniku sem pa tja, se mi zdi. Pa me zanima, a bo še dnevniških filmov delal, a bo še filmov delal? Ne vem, v bistvu. Ja, mislim, Mogoče, ja, mogoče pa ne. Pojma nimam. Ja, ne vem. Ja. A še kakšen? Mislim, tako načrtno ne, da bi zdaj rekli, zdaj bomo pa filme delali, ne. Zdaj, mislim, Tomaž itak že tako on itak deluje, če ima dobro idejo in če ima trdno idejo in gre za njo, potem ga jaz podprem in potem se to naredi. Če potem neki cinca, pa to pa itak nič ni nikoli, ampak tako, da bi pa rekli, zdaj bomo pa mi filme delali, zato ker smo naredili 2 filma in ker smo, ne vem, dobili nagrado, to pa ne. Tako da pustimo se presenetiti.
Mislim, on dela vedno stvari z razlogom, zato ker se mu zdi, da mora nekaj ali hoče sporočiti, ali ima notranjo potrebo, da nekaj naredi in to je to. Zdaj pa, da bi pa mi gruntali, kaj bomo naredili za to, da bomo ne vem kaj, ali pa da kaj moramo zdaj se zmisliti za to, da bomo prijavili recimo na ministrstvo, kaj takega, to pa sploh ne. Filma pa itak nikoli v življenju ne bomo nikamor prijavili nobenega, da ga bomo delali, zaradi tega, ker je to tak stres po mojem in taka odgovornost, ker je to ogromno denarja, če ti dobiš denar za film, ogromna ekipa, ki se ponavadi večkrat skrega med sami, mislim, težko je to voditi. Tako da, one man band plus spremljevalka, ki podpira, to je maksimum. Jaz bi se potem vama zahvalila za ta pogovor, pa tudi za film, predvsem vam, da ste prišli v kino, pa vas vabim na kozarček, na drink v foaje, da lahko še tam kakšno rečemo. Hvala. Hvala.